Gospod premier, hvala lepa za vaše gostoljubje. Predvsem pa hvala, da si tako zauzeto prizadjevate, da bi Slovenija postala močnejša in Evropa bolj združena. Občudujem vašo sposobnost uveljavljanja slovenskih interesov na eni strani in prispevanja k enotnosti EU na drugi. Vaša prizadevanja so dokaz, da nacionalni interesi niso nujno v nasprotju z evropskimi interesi. Verjemite, v današnji politiki je to zares enkratna kombinacija. Naj si sva razpravljala o migracijski krizi, Brexitu ali o ekonomskih zadevah, vedno sem se lahko zanesel na vašo modrost, spretnost in v prihodnost usmerjen pristop. V središču najnih današnjih pogovorov je bil prihodnji vrh EU in Zahodnega Balkana v Sofiji. Resnično cenim vaše zauzemanje za ohranitev širitvene agende in vaše temeljito poznavanje regije. Slovenija je vedno odločno zagovarjala evropsko perspektivo Zahodnega Balkana. Da je prihodnost Zahodnega Balkana v Evropski uniji.